2 jajci sta manj od 4. 6 jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Dame in gospodje, toti Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Kot veste, je v pripravi nov zakon, na podlagi katerega po koncu delovnega časa nadrejeni ne bodo smeli več kontaktirati zaposlenih, vsaj ne na temo službenih obveznosti. Torej, po koncu delovnega časa bo konec komunikacije, kar se tiče službe. No, zato sem obiskal enega od manjših proizvodnih obratov tukaj v našem mestu, pa da vidimo, ali so že pripravljeni na ta nov zakon. Dober dan, toti Milan, zdravo. Ja, servus, Joža. Prišel sem zato, ko bo nov zakon, da direktor ne bo smel več po koncu delovnega časa klicati za službene stvari. To super nas ni možno. Samo ja kliče eno, kaj misliš, da mu zdaj ne dvignem? Zdaj sem pa tako domov pripelo. A pa vas dosti kliče za službene stvari? Ja, pa kaj službeno? Zdaj, ko si pri njemu zaposlen, si pri njemu, gotovo, za vse. Tak to je, vsaj jasno. To pa ni prav, ne? Ja, tak ni prav. Koliko pa bo kazen to? Kazni bojo visoke. Ja, samo te pa s firme plačo, pa ne more glesa, dobli. To moraš njega vprašati. Ja, kje pa je? Ja, gor je v totem fogležu. Direktor! Direktor! Kaj je? Novinar je tu! Evo me! Ja, dober dan, gospod direktor, pozdravljeni. Ja, dober dan, lepo zdrav. Čujte, lepo, da ste prišli. Jaz moram povedati, zelo smo zadovoljni z letošnjo realizacijo. Moram povedati, da smo se tudi na tuji trg začeli širiti, zaposlili smo tuji 4 nove. Aha, Ni za to tu. Pa kaj se lažeš? Kdo se laže? Kdo je žel na tuji trg? Kaj na tuji trg? Tu v Berti popoldne pelem, to kaj delamo, kaj tuji trg? Kaj to je tuji trg? To je tako vse. Pa Varaždin smo Pa začeli. ja, si ti tujina, zdaj to hrvaška tujina. Ni za to tu. Povejmo, zakaj si tu. Ja, zato, ker je pripravi nov zakon, da po koncu delovnega časa ne boste smeli več komunicirati z zaposlenimi na temo službenih stvari. Čujte, pri nas ob 16 nič se konča, mašine se vgasnejo, delavcev tako da ni. Tako da tu, ne vem, tu ni. Kakva svijesti. Pa Joža, kaj se? Kako se pa lažeš? Pa vsaki dan me kličeš. Kaj ne naredim visoko travo, vam tam imaš kosilnico, ja nimam cajta, grem ti kosit. Peza vum pelat, mačko štriglat. Daj idi, moja baba je jezna, sem bil 2 dni pijan, idi neke vice, pravi. Pa bolj mene nadere, jaz pa kaplja, ne, sem bil 2 dni. Ja, pa to ni službeno. Ne, ker vedno začnem stave, kaj ste te danes delali, niste nič naredili, bolj pa priješ na travo gor. Vse pa zna, ne, veš da zna. Zdaj pa pač brez tega voda. Naj pa je podrko, kako dolgo se poznamo. Glede, bolj porihtane firme ni tu v bližnji okolici, tako da tega zakona se jaz ne bojim. Jože, ti pa ne pretiravaj. Kdo ne pretirava? Ti! Zakaj moram električni avto voziti? Ja, bodi malo sveščen, ne? Kaj zveščen? Na firmo si ga kupa, da nisi rabo državi profita. Pa dobro, da drži lape, no. Sicer si pa ga polniš tu, zastojn pri firmi, kaj bi rad? Ja, pa 8,5 ur do Zadra sem rabo, ko sem v koloni stal, pa sma klimo vgasnila, ko je dol šla ona elektra, sma se jokala, noter pri 42 z babo, pa na dopust sma šla, ko je mogla biti že fajna. Ja, če si botl, kaj te v soboto hojiš na morje? Z električnim se v torek hodi, ne? Če si mi rekel, do buzde od sobote, ne mi več ponedeljkov fali, ker ponedeljek je odločilen. Kaj te govoriš ti? Vidiš telefon? Vidiš to ti gumb? Tak bo po 3 uri. Hop. Glej, Jože, zaradi mene se lahko vse izklopiš. Ja, tak se je k meni pripelno, vse vem. Dobro, no, upam, da bo vse gladko teklo tudi pri vas. To je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo toti Milan, od krivice do resnice.